single dalkemro odaji Dobro jutro Bisenjak. Danas je petak 23. oktober. Približujete se kar dva državna praznika. Prvi je dan reformacije, ki ga obeležujemo 31. oktobra, ter dan spomina na mrtve 1. novembra. Zato smo danes v odajo povabili nekogar drugega kot gospoda duhovnika Martina Lutra, začetnika reformacije. Kasneje pa se nam bo pridružil še začetnik reformacije na Slovenskem, gospod Primož Trubar. Gospod Luter, pozdravljeni. Lep pozdrav vsem gledalcem in gledalkam vaše oddaje. Gospod Luter, miniva že več kot 500 let, odkar ste se uprli cerkvi. Ta je namreč želela, da bi se grehi plačevali z odpustki. Tako ste začeli z reformacijo. Besedo reformacijo smo že večkrat omenili. Nam lahko poveste, kaj to pomeni? Beseda reformacija izhaja iz latinščine in pomeni spremembo, preoblikovati, preurediti, obnoviti. Hvala za vaš odgovor. Imamo klic gledalca, ki ima vprašanje za vas. Halo, kdo je z nami? Dobro jutro. Tukaj Neja iz Maribora. Rada bi vprašala gospoda Lutra, kaj si je on želel spremeniti. Vse se je začelo leta 1517 v Nemčiji. Boril sem se proti odpustkom za grehe, a se vam zdi prav, da če si lagal, kradel ali ubijal, si samo plačal in že si bil oproščen? Ne, to res ni bilo prav. Še kaj drugega, kar vas je vodilo? Moja največja želja je bila, da bi prevedli sveto pismo v različne jezike, saj je bilo takrat napisano samo v latinskem jeziku, ki ga mnogi niso razumeli. Zato sem na vrata cerkve pribil list s 95 tezami. Hvala za vaš odgovor in da ste prišli v oddajo. Najin čas je žal iztekel. Hvala vam za povabilo v oddajo. Nasvidenje. Tako čez nekaj trenutkov se nam bo v oddajo pridružil še gospod Primož Trubar. Za začetek pa poglejmo, kako učenci naše šole dobro poznajo gospoda Primoža Trubarja. Pa poglejmo, kaj so povedali. Šolal se je za duhovnika. Napisal je prvi slovenski knjigi. Bil je mlinarjev sin. Napisal je katekizem. Novacin. To so bili odgovori naših učencev. Sedaj pa poglejmo, kaj bo o sebi povedal gospod Trubar sam. Pozdravljeni gledalci, gledalke! Gospod Trubar, vi ste tisti, ki ste napisali prvo slovensko knjigo. Pred tem slovenske knjige niso obstajale. Niti jezik slovenščina, kot sam ni obstajal. Bi nam jo kratko prožni predstavili? Tako je. Katekizem sem napisal davnega leta 1550 in v njej prvi zapisal besedo Slovenci. Poslušajte. Vsem Slovencem gnado, mir, milost. V njej je zbranih nekaj pesmi in osnove vere v slovenskem jeziku. Zelo lepo. Zakaj pa potem še abecednik? Veste, večina Slovencev še takrat ni znala brati in pisati, zato je bilo potrebno napisati še abecednik. To je priročnik za učenje branja in pisanja. Iz uredništva mi javljajo, da imamo še en klic gledalca. Halo, kaj želite? Zdravo, tukaj Vid, imam vprašanje za gospoda Trubarja. Je res, da ste knjigo izdali pod drugim imenom? Tako je, skrbelo me je, da knjig ne bi mogel izdati, zato sem se podpisal kot Philopatridus Illyricus, kar v latinščini pomeni ilirski rodoljub. Tako, gospod Trubar, hvala vam za vaš obisk, mi se pa vrnemo takoj po oglasih. Ste otrojeni? Potrebujete nekaj sprostitve? Vam primanjkuje časa za sebe? V naši knjižnici imamo rešitev za vse vaše težave. Dragi učitelji, dragi učenci, vljudno vabljeni v našo šolsko knjižnico, ki vam ponuja širok nabor knjižnega gradiva. Ker sej veste, če bereš, lažje razumeš ljudi in se učiš tudi misliti z lastno glavo. Vljudno vabljeni in dobrodošli vsi.
Tudi v naši knjižnici imamo faksimile oziroma kot se imenuje kopija te najveličastnejše in tudi v naši knjižnici najdebelejše knjige, ki je bila kadarkoli napisana. In s tem je slovenščina dosegla jezikovno zrelost s prevodom, ki ni zamuja za drugimi narodi. Pa smo nazaj. Bliža se tudi 1. november, dan spomina na mrtve. Dan, ko se spominjamo tistih, ki jih več ni. Tudi naša sodelavca Neja in Rene sta obiskala spomenik Angela Besenjaka, po katerem naša šola ponosno nosi ime. Na mestu svečk bomo tokrat k spomeniku položili poslikan kamen, katerega so izdelali učenci 3. B razreda. Ob dneh, ko bomo stali ob grobovih, se vsi zazrimo v dejstvo, da življenje ni večno. Pomislimo na tiste, ki so za ljubezen do domovine darovali svoje dragoceno življenje, kot tudi na tiste, ki jih je usoda nepredvideno iztrgala iz naših objemov. Pomislimo na otroke, ki so ostali čez noč sami, brez očeta in matere. Zaradi teh herojev imamo danes svojo državo. Državo, ki nam daje svobodo, ljubezen in mir. Negujmo jo kot mlado cvetlico, se je za njo že moralo preteči preveč slovenske krvi. Vzdržujmo pa tudi spomin na tiste, ki so nam jo priborili. V mrazu, vetru, snegu so bili svoj poslednji boj za boljši jutri. Jutri, ki ga mnogi žal niso dočakali. Zato le večkrat postojimo pred spomenikom padlim borcem. Zahvalimo se jim za njihovo žrtvovanje.